Pozdravljeni. Zgodba, katero bom skušal predstaviti danes, se bo marsikomu izmed vas zdela podobna kakemu vohunskemu romanu iz druge polovice 70-ih let. Namreč mnogi nastopajoči, čeprav realne osebnosti, zgledajo na las podobnim tistim, ki smo jih videli v marsikaterem vohunskem filmu iz tistega obdobja, kateri so bili izjemno popularni. Imamo posameznika, kateri naj bi bil v mladosti celo vpleten v delo prave vohunske organizacije. Imamo kontroverznega finančnika, imamo krajo načrtov ter imamo ekipe, katerih ime na prvi pogled pomenijo nekaj, v resnici so kombinacije začetnic njihovih ustanoviteljev. Vse prvine vohunskega romana. A začnimo zgodbo na začetku. Namreč ena izmed najbolj skrivnostnih osebnosti, kar smo jih imeli čast videti v cirkusu Formule 1, je bil po mojem osebnem mnenju Don Nichols. On naj bi bil po neki urbani legendi v svoji mladosti še preden je postal konstruktor podizvajalec za CIO v Aziji pri njihovih skrivnih operacijah. Seveda, urbana legenda, katera ni bila nikoli potrjena, a tudi ne nikoli zavržena. Ustanovil je svojo ekipo, imenoval jo je Shadow. In če to ni dovolj, poglejmo samo, kak logotip si je zbral za to svojo ekipo. In v tej ekipi se je v drugi polovici 70-ih let zbrala kar zanimiva druščina. Govorimo o posameznikih, kot so bili Alan Reese, že znan iz ustanavljanja ekipe March, Jackie Oliver, Dave Wass, ter kontroverzni italijanski finančnik Franco Ambrosio, imenovan tudi kralj žitaric, upleten v mnoge špekulacije in mnoge škandale. Znan je bil tudi potem, da je v svet Formule 1 pripeljal Ricarda Patrezija, ter na koncu ne smemo mimo Tonyja Southgatea. Ta ni bil v resnici pri Shadowu, ter je bil nekako njihov zunanji svetovalec, ter je zrisal bolid, kateri naj bi nastopil v sezoni 1978. Pred začetkom te sezone sta se Ambrosio in Nichols sprla na smrt. Ambrosio je zapustil ekipo, ustanovil novo in k sebi povabil vse tiste že prej omenjene posameznike. Imenovali so jo Arrows. A Arrows ne bi pomenila samo puščice, podobno kot pri Marču je bila kombinacija začetnic imen priimkov teh ustanovitvenih članov. In svoj sedež so izbrali v Milton Keynesu, znanem kraju iz današnje Formule 1, a samo tako kot zanimivost. Povabili so k sebi tudi Southgatea, misleč da zaradi tega, ker je bil zunanji svetovalec, intelektualna lastnina njegovega projekta ni last ekipe Shadow, temveč nekako tako prosta. In zgodilo se je v bistvu tisto neverjetno. Na začetku sezone 1978 smo videli Shadow DN9, DN pomeni Don Nichols, ter Arrows FA1. FA pomeni Franco Ambrosio, a v resnici je šlo za en in isti bolid v dveh različnih ekipah. In seveda mnogim to ni bilo pogodu. Don Nichols je ustavil tožbo na vrhovno sodišče v Londonu ter zahteval pravico. In tudi pri ekipi Arrows so se prekleto zavedali, da niso na pravi strani. Namreč v 52 dneh so zrisali nov bolid, imenovan A1. A predtem smo videli 10 dirk, kjer sta nastopila eden v drugem, dva enaka bolida, kot bomo videli, kljub temu v dveh različnih barvah s totalno različnimi rezultati. Namreč sodiče je določilo, da je to bila kraja intelektualne lastnine, namreč okrog 70% delov DN9 naj bi bilo totalno izmenljivih s tistim, kar smo videli na FA1. To se pravi, ne navdih, ampak čista dobesedna kopija.
А поведал съм да ноуболит екипе Еро се именовал А1. Франко Амброзио е же сгинил из света Формуле 1, бил е уплетен в много скандали в Италии. Лета 2009 са га добили мъртвега скупа и жено, по поскушу ропа, кој е бае негов въртнар, га скушал оропати, тер претекул до смрти. А пустимо седа и то. Погледмо малце резултате. Закай съм поведал да та копия FA1 е била биствено бол успешна от тистега оригинала, именованега DM9. Намреч, спомнити се моремо знане дирке из лета 1978, велике награде Шведске. Усим е знала потем да е такрат змагал Ники Лауда с бребамом BT46B, тистим болидом с ветрницом на својен задку, у практично единим присотности тега болида на дирки за световно првенство Формуле 1. Но такрат на тисти дирки е бил Рикардо Патрезе други с Еросом FA1, инкратен резултат, ин практично болид шаду DN9 се николи ни приближал тако добрему резултату. Не в лето 1978, не в наследнем лето, ко са още управляли то шасио. Кар е треба ту поударити, да в наследнем лето, 1979, е мел деби при екипи Shadow с темболидом Elio De Angelis, в задни дирки досегу четвърто место, а то е друга сгодба. In vidimo, da tudi v svetu Formule 1 skrivnostne zgodbe, skrivnostni posamezniki niso stvar samo v zadnjih desetletjih, ampak tudi v 70-ih smo videli take karakterje, kateri so imeli to tančico skrivnosti in kateri so tudi uspevali, kljub temu, da njihovo obnašanje je bilo daleč od tistega džentelmenskega. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.